V naslednji sezoni bodo ponudili gledališki, glasbeno-gledališki in otroški abonma, ne pa tudi glasbenega, ki je najdražji in ima najmanj obiskovalcev. Namreč glasbenih sladokuscev naša občina pač ne premore toliko, da bi lahko pokrili vsaj 40% stroškov, ki jih prinaša ta abonma, in ostali del bi pač lahko poskušali pokriti z drugih verov. To pa žal ni možno. V gledališkem abonmaju bo 6 predstav, prva v začetku oktobra. Gotovo je posebnost, da se prvič v zgodovini kulturnega centra bodo predstavila na tem abonmaju vsa 3 nacionalna gledališča, SNG Ljubljana, Maribor in Nova Gorica, potem pa še 3 mestna gledališča. Najmlajši med abonmaji je glasbeno gledališki, ki privablja vse več ljudi. V prihodnji sezoni bo ponudil 6 dogodkov. V otroškem abonmaju pa bo tokrat 8 predstav, prvič bo na odru otroška opera. Naredila jo je opera in balet SNG Maribor. Gre za veliko 15-člansko zasedbo instrumentalistov in pa potem okrog 10 izvajalcev, opernih izvajalcev. Že nekaj zadnjih let pa so v Novomeškem kulturnem centru konec avgusta pripravili tudi Pljunek smeha, mozaik komedij, ki je sodil v sklop novomeških poletnih večerov. In tudi del sredstev črpali za to, da so obiskovalci res po primernih cenah se, torej bomo rekli, krepili smejalne mišice, bil je res vsako leto zelo bogat program, letos pa, če bi morali obiskovalce obremeniti s temi stroški, si ga pač ne moremo privoščiti. Sicer pa vpise v abonmaje začenjajo že naslednji teden, jesenski vpis pa bo med 10. in 14. septembrom.